Kje smo zdaj to? Zdaj smo prišli na opazovalni prostor, kjer merimo in opazujemo vreme. Zakaj je tle tako veliko različnih aparatur? Recimo na teh deskah merimo količino novo zapadlega snega. Tam so aparati za merjenje onesnaženosti zraka oziroma vsebnosti delcev v zraku in tudi vremenska hišica, v kateri se meri temperatura in vlažnost zraka, pa tudi najnižja, najvišja temperatura. Pa si bomo pogledali, kako zgleda recimo vremenska hišica od znotraj. Se bom jaz umaknil, pa lahko vidimo še vstop ta gor. Kaj pa so te aparati? Zgoren je higrometer za merjenje relativne vlage, te spodn pa termometer. Ta valček se vrti in potem pero zapisuje vrednosti in se potem ta trak vzame dol in vidimo, kako je po urah se spreminjala temperatura in vlaga. Ne? Gor pod stropom sta pa še tako imenovana minimalni in maksimalni termometer. Minimalni se ustavi tam, kjer je najhladneje, maksimalni pa kaže najvišjo dnevno temperaturo. Zakaj pa ta hišica tako visoka? To pa zato, da se nekako predvsem poleti, ko sonce močno segreva zemeljsko površje, ne pregrevajo preveč ti inštrumenti. A pol vi te liške vzamete pa napovite vreme? Ja, za napovedovati vreme je to premalo, ne? Ampak imamo pa tukaj še eno vremensko hišico, notri so pa elektronski inštrumenti, ki so priključeni na računalnik. Vrednosti iz teh inštrumentov pa seveda lahko pogledamo v naši pisarni in nam ni treba hoditi vsako uro in vsakem vremenu sem. No zdaj verjetno marsikdaj slišite tudi vreme po radiju, ne? Tukaj postanemo osnovno napoved, pa kakšne so trenutne razmere, kakšne so trenutno opazovanje vremena. Predlagam, da Juš, vzameš mikrofon. Tole ti bom dal slušalke gor, ne, da se boš slišal sam sebe. In potem tukaj začneš brati vreme po Sloveniji ob 17. uri. Letališče Cerklje ob Krki, bo šlo? Vreme po Sloveniji ob 17. uri. Ljubljana oblačno 5 stopinj. Letališče Jožeta Pučnika Ljubljana zmerno oblačno 5 stopinj. Gredarica pretežno oblačno 4 stopinje. Piha severozahodnik sunki do 55 km na uro. Ja, v redu, super, evo, bravo. Na Gredarici sicer minus 4, ampak bomo to pol popravili. A nam lahko poveste, kakšno bo vreme jutri? Ja, danes imata enkratno priložnost, ki je ne nudimo vsakomur, da si pravzaprav lahko sama narišete vremenske simbole, ki bi vaju recimo jutri najbolj osrečili, ne? Čekaj, ti prva. A, glej, ko si zasnežila celo Evropo. A ni super? A je to v redu? Ja, naj pogledam, no. Pravzaprav, če povem po pravici, smo si mi to mečkeno drugače zamislili, ne? Ampak je pa zelo originalno. Ne? Mi smo nekako predvideli, da bi takole zgledali ti simboli, ne? Ampak kdor ima pa rad sneg, bo pa sigurno bolj vesel te karte. A se vam je že kdaj zgodilo, da ste narobe napovedali vreme? Ja, napoved vremena ni vedno povsem preprosta, kajti vremenski izračuni se obnavljajo vsakih 6 ur in naslednji ni nujno vedno enak prejšnjemu. In če si nekomu napovedal vreme na osnovi prejšnjega izračuna, je morda napoved drugačna. A se je kdo zaradi tega že kdaj pritožil? Ja, tudi so je kdaj že kdo pritožil in takrat pač poskušamo razložiti ljudem, da vreme ni vedno enako dobro napovedljivo. 100% napovedi žal ni, ne. A vi delate samo tukaj, zato ker se mi zdite zelo znani? Ja, naše delovno mesto oziroma moje delovno mesto je tukaj, ampak se pa včasih pojavim potem še zvečer v vremenski oddaji na televiziji Slovenija. Kako pa vi veste, kaj napovedujete, kam pokazati, če pa skoraj nikoli ne gledate na monitor? Ja, za nami je res modro ozadje, monitori so pa levo in desno, ampak mi si celotno oddajo v resnici pripravimo že na tem računalniku tukaj, tako da že vemo, kaj bomo v studiju imeli za ozadje in potem se lahko pripravimo, kam bomo tudi kazali. Ne? Seveda tukaj zdaj ni nastopajočega, ker nastopajoči bo posnet v studiju na televiziji. Dober večer, v naslednjih urah nas bo prešla hladna fronta. Jutri pa pričakujemo dokaj sončen dan.
Noč bo oblačna in deževna, ponekod bo tudi zagrmelo, do jutra se bo meja sneženja ponekod na jugu lahko za krajši čas spustila do nižin. Od severozahoda pa se bo zjutraj že jasnilo.